Dobrodošli v oddaji Ni kul, če boli. Danes se bomo dotaknili teme, ki lahko boli in o kateri se pogosto molči. Govorili bomo o medvrstniškem nasilju. Oddaja je namenjena vsem, ki ste bili kdaj prizadeti, za tiste, ki ste se znašli ob nekom, ki mu ni bilo lahko, pa niste vedeli, kaj narediti, in tudi za vse, ki vas morda prvič prešine misel, da ste nehote naredili kaj, kar ni bilo prav. Najprej si bomo ogledali prispevek, kjer so prikazani trenutki, ki jih lahko doživiš tudi ti, v šoli, morda na igrišču ali na telefonu. Mogoče se boš prepoznal in si rekel, to se dogaja tudi meni. Ali pa boš pomislil, da tudi tvoje besede ali dejanja kdaj koga prizadenejo. Hey yo, loco gang! Dej nehaj, no, saj ni nič. Pa kaj zdaj jogaš? Pa dej, povej, ko murčaš. Sam, pol veš, kaj te čaka. Imam tvoje lepe slikce. Pa dej, no, saj ne šel nekaj. Dej nehaj, ko Murčaš. Sam, pol veš, kaj te čaka. Boli. In če boli, to ni več hec. Če vsi pogledajo stran, boš ti tista oseba, ki reče dovolj? Ni kul, če boli. Nasilje ni vedno vidno. Včasih boli udarec, a včasih boli pogled. Ali beseda, morda objava, tišina. Dajte nazadnje, nekdo je vprašal, kako se počutiš, kako se počutiš. Dajte nazadnje, nekdo je vprašal, kako se počutiš. Ni pomembno, kako izgleda. Pomembno je, kako se počutiš. Če te boli, potem ni kul. Morda si ti tisti, ki je koga prizadel. Si rekel nekaj preveč, poslal ali delil posnetek? Še vedno imaš možnost narediti drugače. Moč ni v tem, da nimaš napak, ampak da jih znaš priznati. Če izvajaš nasilje, moraš vedeti, da za to nosiš odgovornost. Vsak človek ima pravico, da se počuti varno, tudi tvoj sošolec ali sošolka. Tvoja pravica se konča tam, kjer se začne pravica drugega. Zato premisli, preden rečeš ali narediš nekaj, kar lahko koga prizadene. Nasilje ni kul, svojo moč pa kažeš s spoštovanjem in prijaznostjo. Tudi če nasilja ne doživljaš ti, razmisli, komu bi zaupal, če bi se kdaj znašel v takšni situaciji. Pripravi načrt, poišči ljudi, ob katerih se počutiš varno in zapiši njihove telefonske številke. Občutek varnosti se krepi, ko veš, da nisi sam in da obstajajo ljudje, ki ti znajo prisluhniti in stati ob strani, ko potrebuješ pomoč. Iti po pomoč ne pomeni, da si šibek. Pomeni, da si pogumen. Iti po pomoč pomeni iti po novo moč. Te zanima, kako vrstniško nasilje razumejo drugi? Prisluhni razmišljanjem dveh učenk iz osnovne šole Škofljica.
Kako bi razložila to drugim? Bi tako, da jih se več ljudi recimo spravlja na eno osebo, ki vejo, da je zelo šibka, ki ne more nič narediti sama in se na njega spravljajo zaradi tega, ker vejo, da je lahko in da ne morejo nič narediti. Jaz to tudi vidim kot situacijo, v kateri se nekdo spravi na drugega človeka in se spravi seveda specifično na njegovo šibko točko. In v takem primeru tista oseba ne more nič narediti nazaj. Kolikor se spomnim jaz tega, v bistvu sem v drugem razredu. Jaz sem bila pa v mladih letih in zdaj zelo velikokrat žrtev takšnega in drugačnega nasilja. Veliko večkrat sem bila večinoma mentalnega oziroma, kako naj to rečem, psihičnega nasilja. Prek spleta se je tudi dogajalo, ampak nikoli pa ne fizičnega nasilja. Ni fajn, zamenjala sem šolo tudi zaradi tega. Verjamem, da ljudje, ki to doživljajo, da jim ni lahko. Kako se počutim? Pa tako, to, kar se je že zgodilo, kaj tasga ali pa kakšne druge stvari, da mi je že iskreno vsem postalo. Ne vem, meni je kdaj proče biti tako sama, recimo. Tako dober občutek je, ker ti tako, če je nekdo zraven, ti bo vedno odvisno v kateri osebi si, ti bo recimo kdo vedno samo o sebi govoril ali pa ne vem, bo vedno kakšne drame in bojo to razlagali in da je v bistvu prav paše, da si sam. Jaz iskreno povedano vse, kar si želim, je samo oseba, ki me razume, na katero lahko garantiram, da me ne bo zapustila in da se ne bo delala norca iz mene. Večina ljudi bi rekla, da je pogum to, da kad te nekdo izziva, da nekaj narediš, da greš to narediti, ampak to iskreno povedano ni noben pogum. To je samo butasta odločitev. Pogum je za moje pojme, da narediš nekaj, kar je prav, tudi če je težko in da veš, kaj je prav v bistvu in kaj je narobe, ker večina ljudi danes ne ve, kaj je prav in kaj je narobe in se hoče dokazovati na napačne stvari. Proti medvrstniškemu nasilju ne moremo zmagati s tišino. Pomagajo pogum, prijaznost in to, da se zavedamo. Naša dejanja imajo posledice. Lahko koga razveselijo ali pa ga zelo prizadanejo. Izbira je naša. Močan prispevek, ki nas je verjetno vsaj malo nagovoril. In prav o tem bomo zdaj spregovorili z dvema gostjama, ki se vsak dan srečujeta z mladimi in njihovimi zgodbami. Z mano v studiu sta zakonska in družinska terapevtka Darja Gebert, pozdravljeni, in učiteljica razrednega pouka Mojca Resnik. Dobrodošli. Darja, velikokrat slišimo, da moramo biti močni, da ne smemo pokazati, ko nas nekaj prizadene, pa vendar, na kakšen način pokazati ta svoje čustva, mogoče tudi ta težja in pa predvsem, kaj se zgodi, če jih predolgo skrivamo? To, da težka občutja zadržimo v sebi, to, da ne smemo pokazati, tudi včasih, ko slišimo, da je jok samo za fantke, to je preživeto. Ne samo preživeto, to je celo nevarno, škodljivo za prihodnost. Ko se nam zgodi neka travmatična situacija, se v naše telo usedajo res težki občutki in ti občutki bolijo. In pri medvrstniškem nasilju je teh občutkov veliko. In ko ob teh občutkih spregovorimo, pridemo v stik s sabo. To pomeni, da začutimo en del telesa, kamor so se te težki občutki usedali in dobimo kontrolo nad njimi, se jih naučimo obvladovati. Nasprotno, če pa o teh občutkih ne govorimo, pa ti občutki ostanejo v telesu. In lahko enkrat kasneje v življenju lahko zelo škodljivo vplivajo na naše psihofizično ravnovesje. To se lahko pokaže skozi kakšne tesnobe, depresijo ali pa težave samopodobo, pa tudi kakšne težave v odnosu. Tako da govoriti o občutkih
je zelo pomembno in ne predstavlja nemoči in ne predstavlja, da si reva, da si loser, ampak pomeni eno veliko moč in pogum in predstavlja en zelo pomemben in nujen gradnik, en steber v življenju za grajenje svoje samopodobe. Mojca, kot učiteljica se gotovo vsakodnevno srečujete z različnimi nesoglasji, ki lahko privedejo do stiske ali pa celo do nasilja. Kako pomembno je, da se otroci v razredu počutijo varni, da mogoče lahko izrazijo tudi takrat, ko nekaj boli, in pa predvsem, kako jih lahko spodbudimo pri temu? Jaz bi se kar navezala na Darjo, ker je res super povedala, kako je pač ta stereotip, zdaj pa fantki ne smejo jokati, Meni se zdi, da je res pomembno v razredu, da mi damo otrokom možnost, da se oni izrazijo, da jim damo ta občutek varnosti, ker tudi, če recimo se nekdo joka, da namesto, da gremo, pač lej ga, ampak bravo, hvala, ker si dovolil in upal izraziti to, da tudi predvsem v razredu pokažemo, lejte, tudi ta čustva so okej, ne bojo vedno rožice in ne bo vedno vse lepo, ampak tudi žalost bo, tudi strah bo, jeza in prav je, da se naučimo izražati, da damo vse ven in mogoče tudi kot učitelj biti zgled. Tudi jaz probam otrokom pokazati, da tudi jaz sem človek, tudi jaz pač sem kdaj žalostna, tudi kdaj je mene kaj strah in da mi pokažem, lejte, pač taka sem, prav je, da to delim in prav je, da tudi vi pač to delite z drugimi in ne, da zdaj boste pa, ne vem, zaradi tega, ker ste pa to pokazali, manj vredni, pa vas bojo ostali zafrkavali. Ne, pač pomembno je res in nič vzeti kot to pa ni neka velika stvar, ker za otroka je mogoče to, da ti nekdo vzame puščico, že velika stvar. Nam mogoče odraslim se to zdi, nič tazga, ampak mi moramo res sočutjem priti do njih in jim dati možnost, izrazi se, povej in predvsem, kaj si občutil, da res gremo izražati svoje občutke in tudi oni, ob tem se pač nisem primerno, pač nisem se dobro počutil, kaj zdaj lahko naredimo in da res učitelj nagovori te teme kot razred in da se pač spodbuja, da otroci govorijo o svojih občutkih, predvsem to. Hvala. Darja, kaj pa, če se je v tem trenutku nekdo zavedal, da je naredil napako, da je mogoče nekoga prizadel, ali z besedo, ali z dejanjem, mogoče celo s tišino. Kaj lahko v tem trenutku naredi oziroma ali sploh lahko kaj popravi? To, da se zaveda, da je nekoga prizadel, je en velik in zelo pomemben prvi korak, da lahko nekaj popravi. Vedno lahko pride nazaj, vedno se lahko upraviči in popravi, kar je naredil. Je pa res, da preteklosti ne moramo izbrisati. Posledica je že nastala, tako kot rana, zakrvavi, boli, potem se pa pozdravi in je brazgotina. In ta brazgotina se meni zdi en res tak pomemben opomnik, česa več ne želim narediti. In se mi zdi to res eno tako na poti odraščanja, eno tako pomembno vprašanje, kdo ne želim biti oziroma na drugi strani, kdo pa hočem biti. Se pravi, po čem želim, da se me moji prijatelji, moji vrstniki spominjajo, a potem, da sem nasilnež, ali pa potem, da znam dostojanstveno in prijateljsko poskrbeti zase ne nazadnje in tudi za druge. Tako da se popraviti, ni prepozno, ampak je pa res pomembno to začetno zavedanje, nekaj ni okej. Nekdo se zaradi mene slabo počuti. Mojca, ste se mogoče v vašem razredu že kdaj srečali s tem, da je nekdo želel popraviti napako? Predvsem pa me tukaj zanima, kako se je razred odzval in tudi vi kot učiteljica, kako ste to spremljali? Otroci trenutno so tako, da še vedno rabijo malo spodbude, niso še toliko mogoče na točki, da bi pač že sami mogoče znali, tako da jih je treba še vseeno malo voditi, ampak ko oni dobijo zgled, ko pač se mi v tem pogovarjamo, ko jim pokažemo, kako je treba ukrepati, potem na eni točki pač lahko že sami in se je tudi že zgodilo, da so pač znali. Predvsem, da so v bistvu priznali, da so povedali resnico. Jaz jih zelo spodbujam k temu, da ne glede na to, kar se je zgodilo, povej po resnici, ne lagati. Vem, da včasih resnica lahko boli, ampak še vsem se bo pa dal rešiti, če bomo vedeli, kaj se je zgodilo, kakor pa če nekdo nekaj laže in pač tlači še svoja čustva dol in vse.
Tako da ja, so priznali in se je videli, kako se je v bistvu tudi vzdušje sprostilo, ker smo vedeli, na čem smo, ker smo videli, kako se oseba počuti in smo potem lahko na podlagi tega, ok, zdaj pa tako se oseba počuti, kaj lahko mi zdaj naredimo, da bomo bolj prijazni, da bomo pač bolj spoštljivi do drugih. Super, odlično. Kmalu se približujemo že koncu naše oddaje in zadnje vprašanje je za obe vaju in me zanima, če bi imeli 20 sekund časa. Kaj bi povedali mlademu, ki se včasih ob vsem, kar se dogaja v razredu, na spletu, med vrstniki, počutijo sami ali pa da nikomur ne pripadajo? Mogoče Darja najprej vi. Ja, če bi nekdo prišel s to težavo, da bi o tem povedal, bi mu najprej dala priznanje za pogum, da je o tem začel govoriti, ker edino tako se lahko nekaj spremeni. Potem pa bi ga spodbujala in to res spodbujam, da o svojih čustvih govorijo. Pa mogoče tudi, če na prvo žogo ne najdejo nikogar, naj napišejo v dnevnik. Ena zelo močna podlaga za to, da nekam odložimo, je lahko tudi duhovnost. In pa vztrajanje. Včasih slišimo pri otrokih, saj sem povedal, pa so mi povedali napačno besedo, nisem se čutil slišanega in zdaj bom rajš nehal. Ne, verjamem v ljudi in verjamem, da je veliko strokovnih delavcev na vseh področjih, ki bojo slišali, ki bojo razumeli, ki ne bojo obsojali in mogoče tisti trenutek tudi ne bojo najdele ne rešitve, ampak dali jim bojo vsaj občutek, da niso sami in to se mi zdi zelo pomembno tukaj. Stvarih. Super, Mojca, še vi? Jaz bi pa mogoče dodala sem še to, mogoče malo širši vidik, širše zavedanje, da če bi otrok, recimo, ki se počuti sam, ali pa da ima mogoče zdaj drugačen kot ostali, ali pa da ne vem, se ne upa izraziti, ja, da na koncu vedno imamo sami sebe, nikoli nismo sami in da je najbolj pomembno, da imamo mi v prvi vrsti radi sebe, ker ko bomo mi enkrat imeli radi sebe, bomo zadovoljni s sabo, jaz verjamem, da bojo prišli v naše okolje, v naše življenje ljudje, ki nas bojo imeli radi, ki se bomo lahko na njih odprli in s to ljubeznijo do sebe bomo res priklicali v svoje življenje prave ljudi, tiste, ki jim lahko zaupamo in bomo v bistvu na tak način imeli en tak krog ljudi, ki so pač skladni z nami. No? Odlično, najlepša hvala, ker ste bili naši gostje, hvala, ker ste podelili svoje izkušnje in misli. Prepričana sem, da je kdo dobil mogoče kanček poguma ali pa vsaj malo drugačen pogled. Vrstniško nasilje se ne konča samo od sebe, a pogosto se lahko ustavi z enim dejanjem, z eno besedo, z enim pogumnim korakom. Če si ti tisti ali tista, ki trpi, nisi sam in nisi sama. Če si ti tisti, ki gleda, imaš moč. In če si kdaj koga prizadel, še vedno lahko narediš drugače. Naj bo ta oddaja spodbuda, da se ne obrnemo stran, ampak drug k drugemu. Hvala, ker ste bili z nami in ne pozabite, ni kul, če boli.